Kaj pričakujete torej, da se bo zgodilo v nadaljevanju tega procesa? Vkolikor bi TR3 ravnal razumno, je za pričakovati, da bi odstopil od nadaljnega pregona obdolženih. Več kot očitno je, da je ta kazenski postopek bil sprožen s tem, ko so sami obdolženi vložili kazensko ovadbo zoper varnostno službo, ki je v zgradbi TR3 zgrobo uporabila fizično silo zoper njih. Domnevam, da kazenskega postopka zoper mojo stranko ne bi bilo, vkolikor tudi sam ne bi vložil kazenske ovadbe zoper to varnostno službo. Pričakujem, da bo TR3 ravnal razumno in pristal na sklenitev poravnave, tako da se vsi kazenski postopki ustavijo. Se pravi, se gre po vašem za neke vrste maščevalni ukrep strani Nove Ljubljanske banke? Zdaj, mislim, da tukaj moramo vedeti, da to TR3 ni popolnoma Ljubljanska banka, da je to samostojna pravna oseba. Je pa znano, da je napad najboljša obramba in v tem primeru je to več kot očitno.